Grdi Raček. Kako lepo je na vasi. Okrog in okrog so njive in travniki, na sredi pa leži globoko jezero. Mama raca je ležala v gnezdu, grela jajca ter čakala, da se iz njih izvalijo majhne račke. Končno je prišel čas in jajca so začela pokati. Mama raca je bila vesela, ko je videla svoje rumene majhne račke. Hop, hop, hop. Popokala so že vsa, razen enega jajca. Mimo je prišla stara radovedna raca in je vprašala, kako gre. Raca ji je odgovorila, da so se iz vseh jajč izvalile majhne račke, razen iz največjega. Stara raca se je začudila in rekla, kako veliko čudno jajce. Verjetno ti ga je nekdo potaknil. Mama se je ustrašila, a nadaljevala z gretjem. Uživala je v pogledu na svoje male račke, ki so veselo čofotale in klicale. Gaga, gaga, gaga. Čas je tekel. Mama raca pa je še vedno sedela na zadnjem, največjem jajcu in čakala, da se izvali račka. Jajce je končno začelo pokati, iz njega pa se je izvalil velik, grd, črn raček. Stara raca se je začudila, joj, verjetno je puran. Mama pa je hitro poklicala svoje majhne rumene račke ter jih popeljala k ribniku. Mama je prva skočila v ribnik, za njo pa poskakale tudi ostale račke. Zadnji se jim je pridružil tudi velik črn raček. Mama se je pomirila. Črn raček zna plavati. To ni puran. Sprejela bom vse svoje račke. Skupaj smo družina. Mama raca je zbrala svoje račke in jih popeljala na dvorišče ter jih predstavila ostalim živalim. Vse živali so se posmehovale grdemu račku in klicale za njim. Kako si grd, črn raček? Prišle so tudi divje race in gosi, ter se mu prav tako hudobno posmehovale in kričale nanj. Grdi raček je bil prestrašen in žalosten. Pobegnil je in se skril v trsju pri ribniku. Prišli so lovci s puškami in psi ter začeli streljati v trsje. Grdi raček se je prestrašil in hitro pobegnil naprej. Nekaj časa se je skrival po okoliških travnikih, dokler ni prišla zima. Raček ni imel kam iti. Bil je osamljen, brezupen in žalosten. Na srečo je prišla mimo stara ženička. Našla ga je v snegu in ga vzela s seboj. Pri njej je želel ostati do pomladi. Nekega jutra pa ga je iz hiše spodil ljubosumni maček. Pobegnil je na dvorišče, tam pa ga je preganjal še pes. Hav, hav! Grdemu račku je uspelo pobegniti pred njim in zatekel se je nazaj k zmrznenemu ribniku.
Tam mu je žalostnemu uspelo prezimiti. Prišla je pomlad. Grdi raček je med plavanjem opazil, kako se mu približujejo čudoviti beli labodi. Grdi raček je sklonil glavo, saj je bil navajen, da ga ves čas nekdo preganja ter kriči nanj. Čudoviti labodi pa so se mu približali. Grdi raček je ujel svojo cev v ribniku in se začudil. Bil je tako lep, kot ostali beli labodi okrog njega. Razširil je krila in se ponosno pridružil svoji novi družini.